Dejstvo je, da smo tukaj zato, da se seznamo s situacijo, koliko je ne poznamo in da skupaj rešujemo odprta vprašanja. Mogoče se je kdo vprašal, ko je dobil vabilo za ta sestanek ali pa sploh za aktivnosti, ki so se odvijale v času tega obiska, kako da ravno zdaj preden Slovenija prevzema vodenje Sveta Evropske unije. Zdaj, moj odgovor je ravno zato. Ravno zato. Tudi prej bi že prišli, pa smo imeli epidemijo oziroma pandemijo, tako da smo v tem kratkem mandatu doslej uspeli realizirati samo en obisk v Koroški regiji, tukaj je naš drugi obisk. Obiskali pa bomo do konca mandata tudi vse ostale regije. Ne glede na vodenje Sveta Evropske unije, Slovenija je za nas na prvem mestu. Mislimo, da smo sposobni oboje, se pravi dobro prav delo pri vodenju Sveta Evropske unije, pa tudi izpolniti se cilje, ki smo si jih v razvojnem smislu zastavili v tem mandatu. Tako da bo delo sicer dvojno naporno, ampak na to smo navajeni. In bila bi veliko škoda, no, da v prihodnih letih, prihodnih nekaj letih, ko bo na voljo veliko razvojnih sredstev, teh priložnosti ne izkoristimo zato, ker jih ne znamo, ker nismo dobro organizirani, ne znamo uporabiti vseh potencijalov, ki jih imamo, ali pa ne znamo odpraviti birokratskih ovir, ki jih je žal še vedno polno.